Da smo Slovenci povezani s konji, nam niti ni treba posebej govoriti. Ponos, ki ga čutimo ob naših lipicancih, je velik. Kakšen je turistični uspeh Lipice kljub takšnim obiskom, pa je povsem druga zgodba. A da ne boste mislili, da je lipicanec edini avtohtoni konj naše Slovenije. Tu so še posavski in slovenski hladnokrvni konji. Takšnih prizorov, kot je tale iz Romunije, pa ni star, pa pri nas ne boste več pogosto videli. Kmetje so namreč konje zamenjali za traktorje. So pa konji nepogrešljivi del slovenske policije in to v najbolj nevarnih trenutkih, tako za policista, kot za konj. Tole je zdaj več kot polovica vseh slovenskih policijskih konj. Redko jih vidite tako veliko na delu, ampak zdaj imajo pred sabo kar nekaj napetega in tudi nevarnega dela. Tekma med Slovenijo in Slovaško je že za nami. Tekma med Slovenijo in Anglijo in pa seveda veliki derbi tukaj v Stožicah pa šele prihaja. In ravno zato so treningi še kako pomembni. V soboto, ko je bilo v okolici Stožic in tudi v samih Stožicah zaradi koncerta in tekme rekordno število ljudi, dela niso imeli. A kaj, če danes in v soboto ne bo tako? Kaj, če bodo angliški navijači uprizorili to, kar smo videli že marsikje? Ali pa se bo navijaški obračun med Dragonsi in Violami odvil zunaj stadiona? Na takšne možnosti se policisti pripravljajo vsaj dvakrat mesečno. Sprva seveda bolj mirno. Na to pa vse tisto, kar se lahko tudi v resnici zgodi. In navijanje se, no vsaj simulacija, primerno stopnjuje. Prav to je nekaj, kar konj na koncu po več vajah ima nekje v spominu, da je v bistvu tega navajen in da ga policist potem lahko vodi. Tako, pa da se ne bo, ne vem, da se mu ne bo nič hudega zgodilo, da ta dim ni ne vem kak bav. Pomočnik komandirja Rok Kolarič o tem, kako takšen trening vpliva na policijskega konja. A da ne boste mislili, da je kar vsak primeren za takšno delo. Še pred začetkom treninga komandir konjeniške enote o tem, kakšni konji sploh pridejo v ožji izbor. Toplo krvne ali pa polkrvne jehalne konje, ki so kastrirani, visoki vsaj 168 cm ali više rasti, nekje osnovno ujahani in pa stari tam med 4 in pa 9 let. In ko so enkrat del policije, na svoje delo gledajo drugače kot ostali konji. Ko gre za res, pa vedo, da jih bo rešil jahač. A da si človek lažje predstavlja delo policista na višini, je to treba preizkusiti. Tako nekako izgleda oprema policista konjenika, ker policisti nimajo opasača, imajo seveda vso potrebno opremo v tem borbenem jopiču, torej od lisic, solzivca, pištole in tako naprej. In ni prav enostavno verjetno s tem biti na konju, ampak najlažje je to kar preverimo. No, v mojem primeru ni jahač tisti, ki vodi, ampak vodi konj lan, sicer konj, ki ga jaha komandir. Tudi zato so mi to sploh dovolili. No, da si lahko policist konjenik, seveda moraš v prvi vrsti biti najprej policist in potem, če le na vrsto pride želja, da si lahko tudi policist konjenik. Upravljajo popolnoma enako delo, kot ga upravljajo vsi ostali policisti, z eno izjemo. In sicer, da so policisti konjeniki lahko tudi tam, kamor naprimer motori ali pa avtomobili ne morejo. In ker jih večinoma videvamo v Ljubljani, to torej pomeni park Tivoli pa središča mesta in tam so policisti konjeniki nepogrešljivi. Je pa ravno na dan priprave prispevka policija dobila novega konja. Aleš Peterlin pa je tisti, ki velja za zelo izkušenega jahača, zato skrb tudi dobim za policijsko delo še neizkušenega Remusa. Zdaj po dolgem času res tisti tip konja, ki bi mogel biti zastopan v vseh konjih. Je tudi precej meren, to se bo videl tudi na posnetkih. Velik, močen, to je to, kar naša enota potrebuje. Ja, Remusa zdaj čaka spoznavanje ulic, hrupa in ljudi na terenu. Tudi zato so takšni treningi pred sobotnim derbijem še kako pomembni. Koliko pomaga takšna vaja potem in kako enaka je recimo z realnostjo? Take vaje zelo pomagajo za konje. Ker točen vejo tudi kaj narediti in točen vemo tudi mi kaj pričakovati. In ponovat se zmeraj tako zgodi, da konji v realni situaciji veliko boljše oddelajo, kot pa so na teh vajah. Jera Valič je ena od treh policistk v enoti. Adriana Pavlovič je prišla kot zadnja. Najbolj v spomin so se mi vtisnilo v bistvu vse te tekme. Vse na konju malo drugače zgleda, kot kar če si na tleh. V bistvu je vse skupaj potrdil, da je ta služba za mene. No. A če so tisto pravo vajo že opravili, en krok naredimo, da to službo bolje spoznam še skupaj. No, morda tole izgleda lahko, ampak ko je situacija drugačna, moraš konja veliko boljše obvladati. Predvsem, da se eden na drugega lahko, ko gre za res v enoti, povsem zanesejo. Njihovo delo pa ni nič drugačno od ostalih policistov. Odkrijemo en kup prekrškov,
ali kaznivih dejanj, bom rekel, povezanih z nasilnimi beračenji, potem po zakonu prometu s prepovedanimi drogami. Čisto ob koncu pa še skok v hlev. Nekaj zaradi varčevanja, predvsem pa zato, da je vez med policistom in pa med konjem večja. Že leto pa pol na tej policijski postaji konje potkujejo policisti kar sami. Zdaj boste videli del, ki ga verjetno marsikdo pri policistih niti ne bi pričakoval. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Živjo. Vam rečemo policist in kaj še? Samo policist. Samo policist. Sta pa Miha Brčon in Aleš Gorenc, policista s specialnim znanjem. Obvladata potkovanje konj, kar je treba opraviti na 2 meseca. Obutov ni nič drugačna kot pri ostalih konjih, le da dodajo med potkov in kopitov usnjeno podlogo, da konje zaščitijo pred ostrimi predmeti. Ti konji namreč veliko hodijo. Se naredi kar tam lahko 10, lahko tudi do 20 kilometrov. Je pa konj v službi seveda vsak dan, ne? Tako je. Tudi zato je tistih pravih policijskih konj pri nas zgolj 20 in so marsikjem nepogrešljivi. Tudi pri prizorih, ki jih ne bomo pozabili ali pa se morda celo ponovijo.